Živjo, moje ime je Daša, ustvarjam pod blagovno znamko Daša s Potteri. Moje ime je Monika Klopčer in sem ilustratorka. Sem samostojna podjetnica in v svojem domačem studiu ustvarjam digitalne ilustracije. Rišem predvsem za družabne igre, za mobilne igre, izdelujem like oziroma karakterje za različna podjetja, rišem risanke oziroma izdelujem koncepte za risanke, mogoče se spomnite Oto rojstnodnevne voščilnice na TV-ju. V zadnjem času pa izdelujem tudi 360-stopinjsko ilustracijo, ki jo lahko uporabljamo tudi v virtualni resničnosti. Trenutno sem v moji delavnici, za mano vidite v bistvu prostor, kjer največ časa preživim, to je kolovrat. Ustvarjam vse v bistvu, kar se lahko uporablja v gospodinstvu, torej šalčke, krožnike, sklečke. Trenutno preganjam slabo voljo ob tej krizi z ustvarjanjem vaz, ker nisem fizično toliko močna, da bi iz 5 kil gline naredila eno vazo veliko. Jih gradim. Rekla bi, da imam zaenkrat kar srečo, ampak predvsem zato, ker moje delo ne temelji na direktnem kontaktu s stranko. Delam vse digitalno, od doma, tako da zaenkrat stvari še potekajo normalno, čeprav nekatera naročila že odpadajo oziroma so se zakasnila. Ilustracija za VR. To se narišem v Photoshopu, v programu za digitalno ilustracijo in potem izvozim kot JPEG sliko, ki jo lahko s posebno kodo potem gledamo kot 360-stopinjsko sliko na različnih platformah. Kaj bi najbolj nekako pozitivnega iz te krize ven potegnila, oziroma ni kriza, ampak v bistvu je stanje, ki je nekako nedorečeno, da si je treba res vedno vzeti čas zase, se malo poglobiti vase, se, kaj pa vem, ukvarjati res sam s sabo v takih primerih, misliti zraven tudi seveda na druge in probati najdeti nekaj pozitivnega. Ta moj pozitiven je to, da imam zdaj čas, da lahko delam tisto, kar morda načeloma sicer ne moram delati, ker ni dovolj časa, ker je treba skrbeti za zalogo, za trgovine, za moje končne stranke, tako da zdaj si lahko vzamem tistih par dni oziroma verjetno pa par tednov, ko lahko delam stvari, ki so meni nekako bolj ljube oziroma ki jih načeloma ne morem, ker mi je vse ljubo delati. Upam na najboljše. Zdi se mi pa zelo pomembno, da se ne ustavimo, da ustvarjamo naprej, če tudi urejamo portfolio, kreiramo nove ideje, si pospravljamo računalnik in take stvari. Se pravi, da ostanemo pozitivni, ker se mi zdi, ko enkrat zgubimo bitko s sabo, je pol zelo težko priti nazaj.